Ministrica za zdravje Valentina Prevolnik Rupel je pred dnevi obiskala splošno bolnišnico Novo mesto, se z vodstvom dotaknila aktualnih izzivov in se seznanila s potekom naložb. Zdaj ogledali smo se en del naše bolnišnice, še prej pa smo se tudi po kratki predstavitvi naše bolnišnice, našega dela, dotaknili tudi nekaterih aktualnih tem v zdravstvu. Namreč že se pripravlja kar nekaj zakonodaje od kakovosti, pa zakon o zdravstveni dejavnosti, pa še cele kupice drugih, kjer smo tudi izmenjali določene mnenje in stališče in tudi dali neke določene pripombe. Pa so ministrico opozorili na kakšne posebnosti novomeške bolnišnice? Ja, ministrici smo povedali, predvsem pokazali te naše referenčne dejavnosti, kje smo tisti, kjer smo dosegli v zadnjem obdobju največji napredek strokovni, to je zagotovo ortopedija, kardiologija in pa intenzivna, torej oddelek za intenzivno terapijo. To si je tudi ogledala, na njega smo ponosni, zagotovo je to en najbolje opremljenih, pa tudi strokovno dodelanih oddelkov, na katerega smo ponosni. To smo še posebej izpostavili. Izpostavili smo pa tudi nekatere naše slabosti, vse stranske v zdravstvu, kjer smo tudi skupaj predebatirali nekatere predloge za novo zakonodajo. Med največjimi in najpomembnejšimi naložbami bolnišnice in regije kot celote, ki so jih izpostavili med obiskom ministrice, je izgradnja negovalne bolnišnice v nekdanji interni stavbi. Gre za eno izmed štirih negovalnih bolnišnic v državi. Gre za izjemno zahteven spomeniško zaščiten objekt, kjer smo ravno govorili, da čisto drugače je, če greš ti delati nekaj na novo, neki objekt, kjer bi verjetno imeli bistveno manj stroškov, pa tudi časovno bi verjetno bili veliko bolj uspešni. To pa je tako časovno kot tudi finančno in delovno zahteven objekt za vse, tako za izvajalce kot plačnike in seveda tudi nas. In ja, imamo precej izzivov, vendar ne glede na vse, smo, tudi ministrica se strinja, da gremo s projektom intenzivno naprej in če bo vse po sreči, če ne bo prišlo do nekih večjih zapletov, naj bi do konca leta ta glavna gradbena dela bila zaključena, no nekje v spomladi oziroma najkasneje do poletja drugo leto pa tudi naj bi začel objekt sam delovati oziroma bil funkcionalno usposobljen za delo. Zdaj je kar v zahtevni fazi, predvsem se težko izkopljemo iz tega vrhnjega nadstropja, kjer smo žal zaradi nepredvidenih situacij morali praktično dozidati cel vrhni štuk, vendar intenzivno delamo in lahko rečem, da nekje tam 60-70% del je upravljeno. Predstavnike sedme sile je zanimalo, kako dolgotrajna stavka vpliva na delovanje bolnišnice. Ja, kar zadeva delovanje, moram reči, da v bolnišnici več ali manj delamo normalno. Vsako leto sta to dva počitniška meseca, kjer planiramo nekoliko manj tako operativnih posegov, kot tudi samih ambulantnih elektivnih pregledov, seveda urgencev in vse ostalo, kar je nujno normalno deluje. Zdaj, zakaj planiramo manj? Zato, da zaposleni dejansko izkoristijo dopuste, ki jih v zdravstvu je kar precej, to tudi vemo. Tako, da gre vse po načrtih, torej skladno s planiranimi in nimamo nekih večjih težav, praktično tako kot vsako leto. Najdaljše čakalne dobe pa so? Klasično tam, kjer delamo tudi dodatne programe, pri nas je to ortopedija, kardiologija, na obeh teh segmentih delamo dodatne programe, kar pomeni z lastnimi zaposlenimi tudi izven rednega delovnega časa po posebnih podjemnih pogodbah dodatne programe. Tukaj je največ čakalnih dob, čeprav jih zelo intenzivno zmanjšujemo, pa prihajajo prilivi tudi iz drugih delov Slovenije, tako da ne gre samo za regijske čakalne dobe, ampak pač za vse splošno slovenske. Pa kadrovski izzivi? Mi imamo torej 1300 zaposlenih, 217 zdravnikov, 600 medicinskih sester, zdaj
tudi ministrici sem povedala, pri nas je to, da pač skrbimo za kadro, za kadre vse skozi trajna naloga. Jaz ne moram reči, da imamo nekega groznega pomankanja, zaradi česar bi morali zapirati določene oddelke ali določene dejavnosti ne bi izvajali. Seveda pa imamo občasne strukturne probleme, izzive, tako naprimer na, to je že klasika, na urgenci imamo premalo urgentnih zdravnikov, vendar potem pokrivamo z, ostalo, z ostalimi specialisti. Trenutno ne boste verjeli, ampak imamo največji problemov in največje kadrovske izzive z infrastrukturnim, ne medicinskim kadrom, torej s nažilkami, kuharcimi, pericami, vzdrževalci, tega kadra ne dobimo. Če želite, tudi računalničarje in računovodje, tega ne dobimo, kljub neštetim razpisom. Zakaj? Ker je pač to so nizko plačana delovna mesta. Kar zadeva zdravnikov, si veliko pomagamo tudi iz dežel bivše Jugoslavije, tam prihajajo kar nekaj zdravnikov, tako da potem občasne te strukturne manke tudi na ta način zakrivamo največ, pokrivamo največ pa seveda z našimi specializanti, ki jih imamo pa tudi relativno veliko, trenutno 62. Ministrica je v svoji izjavi najprej pokomentirala ključno naložbo bolnišnice. Zagotovo negovalne bolnišnice, veste, da po njih je potreba, po posteljah je potreba, tako da investicija je zagotovo prava, gre v pravo smer, je pa seveda, kot je že direktorica povedala, obnova zahtevna, postavitev nove stavbe je vedno manj zahtevna, kot pa to obnova stare, še posebej, če je zaščitena pod spomeniškim varstvom, ampak me zelo veseli, da je to že v neki bolj zaključni fazi, predvideva se tudi zaključek del do konca letošnjega leta in nekje v začetku naslednjega leta tudi pridobitev uporabnega dovoljenja, tako da sem vesela, da gre to naprej. Je pa tudi po drugi strani stavba, ki je sredi kompleksa Novomeške bolnice in jo je potrebno nekako tudi dati svoj namen, svojo uporabnost, je tudi neka kulturna dediščina Slovenije, tako da je prav, da stavbo uporabimo. Z videnim v bolnišnici je bila zadovoljna. Mislim, po današnji predstavitvi, jaz mislim, da je to pač bolnica, za katero vemo, da že od leta 2016 v bistvu posluje pozitivno, razvija dejavnosti, ki so pomembne, kjer so čakalne vrste, se tudi odziva na vse spodbude, na vse ukrepe, ki jih sprejemamo na ministrstvo, tako da mislim, da dobro sodelujemo. Zelo sem tudi ponosna, da bolnišnica zelo dobro sodeluje z lokalno skupnostjo, z društvi pacijentov, tudi je zelo orientirana v zeleno, v nizkooglično prihodnost, tako da da. Kateri pa so ključni izzivi, ki se jih bodo na ministrstvu lotevali v prihodnje? Ja, na ministrstvu, kot veste, imamo kar veliko izzivov. Na zdravstvu tudi pokrivamo zelo široko področje, od investicij do programov, do preskrbljenosti, dostopnosti, kakovosti. V ta namen imamo veliko zakonodaje, tako zakonskih kot podzakonskih aktov, ki jih imamo v pripravi, spremljanje ukrepov, ki smo jih že sprejeli v uredbi in v spremembah uredbe, tako da imamo zelo veliko izzivov, tako da vam težko rečem, kaj je tisti najpomembnejši. Zagotovo zdaj čisto trenutno imamo v najdlje v postopku zakon o kakovosti in zakon o pravici do pozabe, sledi pa tudi vse ostalo. Tudi zakon o psihoterapiji. Zakon o psihoterapiji je v javni razpravi, razprava bo cel mesec, se pravi 30 dni. Želimo si zakonodajo res spraviti naprej, da gre skozi celoten postopek. Se mi zdi, da je 30 dni oziroma mesec popolnoma zadostna neka doba, da vsi zainteresirani lahko podajo pripombe in zakon preštudirajo. Kako daleč pa so pogajanja, s katerimi bi sklenili zdravniško stavko? Pogajanja se nadaljujejo, srečanja so redno, se pravi naša pogajalska skupina se redno srečuje s Fidesom, odpirajo se zelo zanimiva vprašanja, tako da bomo nadaljevali z pogajanji še naprej in jaz sem še vedno prepričana, da bomo našli skupaj ustrezne rešitve.